dan, pozdravljam spet nazaj na mojem kanalu. Danes je sobota, to se pravi 28. april. Vi boste gledali z enodnevnim zamikom tale vlog, verjetno. V glavnem, kakšen je plan? Jaz sem se odločila danes v sabo vzeti, ker se stejo mojo sestro, ki jo itak že poznate verjetno, in pa Sonjo, mojo mulatko, kakor jaz rada rečem. Odpravljamo na en tak branč, najprej do Sonje na branč, potem pa v center Ljubljane malo uživati, malo na pijačko, malo na okol. Meni je že zdaj vroče, pa imam kratke rokave, tako da upam, da ne bo preveč, ker pač še vedno smo le aprila in neke ful visoke temperature niso lih, ko bi rekla, niso lih, ne vem, kaj sem pa hotla reči, nima veze. V glavnem, gremo zdaj v Ljubljano, pa se vidimo pri Sonji. We are here! A lepo pojama, ne se vem. Živja je še črnka. Jaz nisem ful glam, ne, tako da. Not a problem, not a problem. Tak je ful je huda kitla. Ja, dej mi en OOTD nared. Dej mi en OOTD nared. OOTD. Z obnimi ščetkami. OOTD. En, dva, tri, štir. Čak je odblizu še. Ja, lepa je, ne? Dolg časa sem iskala svojo perfect jeans kiklo, pa zdaj so ful in, tako da. Jej! Gremo not, jaz sem fulačna. Čak, sam da radiator postavim. Radiator? A zdobila, da stavo radiator, ja. Na radiator. A zaklenam. Čim pridem k Sonji, moje all starke zamenjam za fashion crocse, tako. Sam tok, da veste, ne. Po moje mi ful paše na moj OOTD. Čaki. Katja, ti nekaj vloga pit nosa. Poštar je prišel, prinesel je. Povej, Sonja, kaj ti je poštar prinesel? Prinesel mi je radiator Lojtro. Aha. Pa ventilator za okupalenco. Za kam? Za kam, povej? Za najno stanovanje. Ja, če še ne veste, Sonja pa njen fant Franci se kmalu selita na svoje. Trenutno sta v procesu renovacije svojega stanovanja. Tako da, pejte na njen profil, kjer lahko spremljate v bistvu vse te, kako bi temu rekla, vlog, renovacijo. Ja, mislim sicer za enkrat, če ni noč gor, ampak no, za začetek je prvi vlog, kjer pokažeš, kakšno je staro stanovanje. To je res. Tako da, če vas zanimajo te... Zdaj, ker ste ful radovedni, ker vem, da veliko ljudi je, tako kot jaz, ja, pejte pogledati. Pejte pogledati. Tako, zdaj pa branč. Hvala. Sonja se je v bistvu ful lepo potrudila. Njam, vsega pomal. V glavnem, Sonja to po moje lahko tudi sam jo sama pojem, tako da upam, da ima še kaj gor na zalogi. Imam. Njam, njam, njam. A zdaj lahko začnem jest normalno. Sonja, a imamo dobreno? A ste posneli svoje storije in vse? Navali narode! Vse smo pojedle. Sonja, super je bilo. Bravo. Hvala sem jem. Ok, v glavnem, kaj gremo pa pol početi po obisku gradbišča? Gremo v mesto, ne jebam več, petkrat smo že posnele ta del, ker nikoli ste zadovoljne svojem odgovoru. V glavnem, gremo v mesto, malo bluzit, malo na pijačo, malo na sprehod, tako da bomo še videli, kaj, kam točno se bomo zatekle, a ne? Zdaj sta pa tih, ker sta užaljene, evo. Zdaj gremo. Čakam babence, da se zrihtata. Ne vem, kva delata. Že ene pol ure se odpravljamo. Ura je že pol enih, pa smo še vedno tukaj. Končno gremo v center. Sonja, boš povedala, zakaj gremo tako pozem v center? V glavnem, gremo uživati na sonček. Tako da. Upam sem, da ne upre več gužve. Bravo, bravo. Sonja že vloga. Jačko, pa gremo, ne vem, kam gremo, vse ponovo, ne? Gremo najprej v Tivoli, smo se odločile. Tivoli, malo se sprehoditi po zeleni naravi. Zelena. Kakšna pa je, no? Kakšna pa je? Ja, zelena narava. Zelena narava.
Pol pa gremo v center na pijačo, pa na en mini kosilček. Bomo videli, kaj točno bomo še šli jesti. Ja, ful je lep dan. Ja. Tako da. A ja, pa jaz sem se odločila, da me boste danes mogli pofotkati, ker imam tak outfit, ki ga nimam lih vsakič oblečenega. Jeans kikla, to, tako da boste videli na Instagramu itak slikce. Gremo! Imeli smo fotoshooting, a ne teja? Na vsakih 10 metrih se ustavimo, da se malo poslikamo. Zdaj je Sonja na vrsti, rekla, da se bi rada na tem hlodu slikala. Tako da... A tam gor? Ja. Ok, čaki, ne teja, da to drž. Kakor naj objavljam. Se pa jamam. V glavnem sploh ni čuda, na folk tukaj se rekreira, pride na kavico, si ga v izi vzame, pa pa tako tle tri bejbe namazane, kada grejo na poroko, se slikajo ja, pač na vsake, misliš, vsakem drugem vogalu, pač malo pruke. Ampak v glavnem point tega je, če hočete srečati kakšne lušne punce, samo v Tivoli pride v soboto zjutri, sigurno se bo kakšna, ki se slika našla. Oh, Madonna, sam je pa vroče na temu soncu danes. Ja! To je to! Yes! Katja, fotograf. V glavnem, če ne bi delala make-upa, bi lahko slikala. Ja, jaz imam drugač full feeling za to. To misliš? Za folk, za produkte, pa stvari, ki se pa ne mor z njimi pogovarjati, da se tako postavil, da je to nared. To pa bo zapte, to je pa Sonja full dobra. A ne, Sonč. Vsak ima svoje področje. Vsak ima svoje pluse pa minuse in zato se je treba združati in povezvati skupaj. Ja. Ker vedno boš spoznal nekoga, od katerega se boš lahko niti naučil. Ja. To pa čist res. Glavnem, gremo dalje. Daj me še po vlogi. Pokoške moje, pojmo. Upeljujemo Tejo v vlog lifestyle. Tudi vloge začela delati. Ja, je rekla lih kar, da bo začela vlogati. Kako boš imela naslov kanala YouTube? Tejka Španka. Tejka Španka. Ampak jaz bom delala čist stran od mode in od vsega. Jaz bom delala v bistvu za samo motivacijo. Aha, no, evo. Ste slišali. Ja. Kako, kako uspeti v življenju in verjeti vase. No, evo. Jaz mislim, da to folk, kako bi temu rekla, zadnje čase je kar rad posluša oziroma vsaj kakšne nasvete sliš. Ko bo YouTube channel live, vam bom sporočila in se kar pejte naročiti. In gremo zdaj do avta podaljšati parking, parkirnino, whatever. In pičimo v center, strogi center v bistvu, ker smo že v centru. Na Tromostov je. Folk je živčen na polno. Whatever. Punce! Hej, hej! Se počasih bom pa naučila, da morata pomahati. Jaz sem pomahala. Kaj delaš? Snimam te. Gremo, babe, žabe. Trije mušketiri. Danes je ful hudo, kaj veliko turistov. In ne zgledava Sonjo kot dve debilke, ki imava skozi fotič v zuni. Tako res je veliko folka, pa je šele april. Sem črna, pa zgledam kot turistka. Ja, evo, pa zgledamo pač res kot turistka, tako da go us. Sonja, povej, kva bereš.
after six. Je pa te. Jaz imam nabone. Hvala. Hvala. Ne, jaz tudi nimam nabone. Nismo mi večni študenti. Jaz sem. Torej, povej. Hvala. Povej. After six koktejl. Ok. Pazi, kaj vsebuje. Vodka, bananin liker, sladka smetana. Fuj. A to je to? To je to. Koktejl, krimi sweet koktejl. Ogabno. Gremo pogledat, kaj bomo jedle. Rajš, boljš. Torej, šle smo jesti v... Povejte, no? V kantino. Kantina Meksikana. Zakaj? Ker ste gospodične lačne. Bilo ste rekla, da ste za solato in nobena si ni solate zdaj vzela, tako pri temu smo trenutno. Te sam se. To je moje kosilo. No, ni še kosilo, doma bom jaz in solato naredila. Tejino kosilo. Ja. Sonino kosilo. Hvala. Hvala. Evo, punce, ujedle smo. Spile smo že skoraj vse. Kole. To je to od tega vloga današnjega. Jaz upam, da ste uživali. Mi smo definitivno, no. Se splača iti, če kdaj takole po Ljubljani. Čeprav smo Ljubljančanke, semi, no. Jaz pa taj, jaz pa semi Ljubljančanke. Dejansko ful redko kdaj gre v center. Se že malo pozabila, koliko je dejansko let takole na sončne dneve. V glavnem, hvala, da ste bili z mano, z nami tremi. Ne pozabite se naročiti na moj kanal, če še niste. In se vidimo naslednjič. Čau! A ti še kar snimaš? Zdaj po moje je v redu.